Pravijo, da se vse zgodbe nekje začnejo. No, tako bi vsaj naj bilo, kot daljica, ki nekoč pride do svojega neizbežnega kraja vseh krajev. In ne nazadnje vidi luč na koncu tunela in morda, v najboljšem možnem slučaju, niti ni vlak. Ta zgodba pa se tako hitro konča, kot se tudi začela. Te potrebujem bolj kot prej, te potrebujem bolj kot prej, te potrebujem bolj kot kdajkoli prej. Man, we should really fit into this whole situation, you know, like drink for our countries and blend into the situation, society or something. If you want to blend in, then speak Slovene. It's for our countries, man. Huh? Nazdravje, touche, douchebag. In znaš kaj slovenskega jezika, francoz? Malo, malo znam. Je pa eni taki lepi lokal in tukaj sva zdaj. Ma, res je lepo, ne? Morava se zliti z okolico. Pa znaš kaj drugega v slovenščini, gospod Francoz? Znam, malo, znam. Dober dan, halo, kako ste kaj? Vreme je zelo slabo, dežuje, avtobus zamuja. Moje ime je Maksim, predavam fiziko na institut. To znam. Ah, bravo. Veni, vidi, vici. A bova še naprej viski ali bova vino? Ba, lahko vino, ne? Gospa, gospotična. Kaj da dobrega? O, dober dan, gospa. Dober dan. A imaš kaj dobrega francoskega vina? Samo Mariborčana mora. Mislim, da je predobro za njega. Prosim vas, prinesite nam liter nečesa dobrega. Jo, ne vem, kaj bomo najdom. Vino? Jo, vi ste ne od tu, ne? Jaz sem Korošec. Jaz sem Dolenska. Mi pijemo cviček vsak dan. Jo, prite, lahko bomo pokožen, kaj imamo dobrega. Bom to uredil. Čas ne obstaja, če verjameš. Ej, ampak to je problem ljudi, a veš. Vse bi se igrali neke kritike družbe. V bistvu pa sploh ne ve, da je družba tista, ko jih je izklesala, da so to, kar so. In pol so vsi neki pametnjakoviči, sploh pa taj, ko jaz pljunem on eno slastno. Ampak ne, ej. To so vedno delikatne zadeve. A veš, razumeš? Pa demokracija, pa kaj je to, ha? Ena navadna grenkoba. Še ti cviče, ko ga spije, ima boljši vkus. A štekaš, ha? Spiraš, pa ne gori tek, no. Mene, noben me ne bere, jebim ti. Pa kaj im spet ni jaz?
kaj jim ni jasno, ha? Pa kaj bi ti rad od mene? Kdo si rekel sploh, da se? Selektor. Koga ali česa? Tvojega brata, mame, strica... Ali pa tega pametnega zlata, ko si samo po sebi pomaga. Kolega rekel, da plača to. Iz vam omiljenega kluba? Naravnost iz vam omiljenega kluba, prosim, dajma še enkrat. Hitro. Naravnost iz vam omiljenega kluba, šef znam. Ok, malo smešno, ampak dobro, nima veze. Tu imaš na filanu vse, spoda imaš kafe mašin, izredno pomembno imaš skladišče, zihar bo kakak gužva. Pa po mojem, ne bolje, ni tak ljudi, tak da ni panike, bomo že zrejte. O, prosim, primi, ko sem že videl, vse živo. Evo, tole imaš vizitko, kliči samo, ko je nujno, res nujno. Dobro, ja, ko bo nujno, bom klical, ja. Ok, ne rabiš, brat, zdaj gremo delat. Aha, kafe mašin ne dela, tako da če si kdo naroči kafe, ne moreš postrašiti. Zdaj pa gremo, stranke te čakajo. Gospod, vaš še enega natočim, meni da delam te prave. Moja, daj mi še enega, ja. Samo krta velikega. Naporen dan bo, pa ne pretiravi s kislo vodo. Ok. Evo ga. Da. Bo? Bobo. Ma se sem vedel. Kaj pa drugač? Mislim, da nisem edina stranka. Tam te čaka kruh. Pa dobro, no. Se v življenju včas ni dobro tak itet. Tvoje življenje, moje življenje. To je to. Čegava zdi že ti? Pa se svojo tam že zodič gučala, zlotnar, ko sem. Čez počitnica delam tu, pa živim pred tete. S tvojim starim... Ne. Daj mi še ga, pa ne čekaj. Čikov pa nemo, še račun. Bonduri sem poslal denar, to je... Me lahko gori pišeš, res pisaš. Šefe, da kot te nasem pač gori pisati. Ha? Bože, ne? Morski pes ima čekane, vidiš jih ho zareži. Još ne raši, mamo rjuski, viren ti pa noža ni. Ako morski pes mesari, je srdiče kruk in kruk. Još ne kolje v rokavicah, pa je zmira čistih ruk. Podravi motni vodi, zmeraj plava kak mrtvak. Ni ga kolera nekoga, pač pa jo že poštenjak. Pa so našli Franca Rožo, z nožem prsih in brez prič. Je po cesti stopal Jože. Odiše so problem,
kolega. Hi. O, Leo, čau. Čau. Kade? Ne, nič, neki me telefon zabava. Samo, da mi je što. Dej, povej mi reč, kak je bilo? Kak je? Vse vredo? Zaenkrat vse. Ja? Ja. Kaj pa je? A je punčka? Pantek? Ne, ne, punčka je, ne. Itak je punčka. Še da je punčka. Ja, zdrava mala punčka. Yes, vedno. Veš kaj, nimava še imena. Ne. Pa, halo, kaj pa Sonja? Sonja, ne more biti vse Sonja, če je tebi tako ime. Ja, zakaj pa ne? Ne vem, a to kaj narove? A to kaže nekakve deficite v mojem otroštvu? Ne, to ne, ampak... Edini problem je to, da bom čez 15 let že stal na okenski policiji in gledal, kako bo hotel en tip zalizati pred hodom, ki bo mim grede totalni idiot na svetu, pa itak v enemu bendu bo igral. In pol ne izgledam, kako bo on tišel jezik mi na usta. Lej, moj pater je tudi letel ven, se veš, sem tip ni bil idiot. Tako da je bilo čist brez razloga, ne? Sonja, tvoj je bil ekstrem. Tvoj še kitare ni imel. Pa... Nekaj je krolov tist po ceni mikrofon v svojem metal bendu, ki je imel koliko 5 fanov vsega skupaj, tega dva v komi. Ja, vredo, lej, dobro. Menjava temo, očka. No, očka, se pa že sliši bolje. Ja, viš. A jaz sem najse preveč navadit, tako veš, kako je zdaj. 15 let, pa te bomo že dedek klicali. Situacija ena na drugo res, nanese. A ja, ej, prijem da čist pozabim. Sem ti nekaj prinesla. Za mene, mislim, ja. Se ne je bilo treba. Tak, lej, to je bilo treba, verjem mi. Izvoli. Starina. Ja. Ja. A to je za tebe menjava teme, no? Pa dobro, no, mislim, lej. Čitak sem že ful nervozna, tako da, čitaj zdaj. Sonja, zakaj bi bila ženska kot ti nervozna? Zato, ker čakam tu na... Na? Na enega. A, čak, da ganem. Rockerja, kitaro v rockerle tu, ja, meter 90. Se ne bi branila, no, sem... Ne vem še. Kak še ne veš? Zato, ko sem ga spoznala prek... Prek spleta? Ja. Pa dej noč itak nikjer ni več normalnih. Ne, a ne, počakam tako, da bom videl enega tipa, ko bo prišel, ne, na kratko prestriženimi brki, v 50-ih letih, ampak, lej, on je navedel v profilu, da je pomladi svojega življenja, a ne? Fak, ja. Ja, si predstavljaš, ne, sem... Ne. Danes bo boljš. Bo boljš, ja. Danes pričakujem najmanj princa na belem konju. Sonja, mislim, da boš mogla spremeniti predstavitve o modernih princih. Lej, če pa ne bo šlo te gladko, se pa vam pridružim, a ne? No, preveč nas ne le pusti čakati, no. Se ne. Dej, oglas je tam pri naši redni mizi. A ja, pa se veš, tudi psihopat počaka do tretjega zmenka preden te razseka, pa da v skrinjo. Ali pa naredi... Obeske zaključaj iz tvojih prstov. Pa do... Res si bolan za nekega diplomata, a veš to? Le, izjemamo samo zdaj. Ja? Dan in večer, ko mi je vseeno. Prišel sem proslaviti, tako se spodobil. A ja? A to z odnimi tam 15-letnimi pupikami. Le, oglasi se tam pri naši mizi, ko boš neandertalca poslala svojo časovno dobo. Bom, bom. Mogoče gruba. Ej, selektor. A ja? Ja ne vem, pa se veš, no. Itak je že... Kozarc viskija za mene za tist svoj telefon. Poslal sem SMS, pa mi ni odpisal. Ne vem, ne. Pa dej, mislim, da te družba tam ne čaka. Mislim, da si ti tista, ki nekoga čaka, ali? A je mogoče pozabil, ha? Ne. A pozna uro, pa te zadeva? Ja, lej, vredo. Adio, adio. A ja, nekaj si pozabil. Kaj pa? Svoja mladost. Alo, se daj tukaj dobit? Treba napisati kako prošnjo, ali kaj vsem, kako imate vi to? Se bo. Te države še nikoli ni bilo nič samo od sebe. Preciznost. To je edino, kar nas še lahko reši. Imate prav. Kaj bo dobrega? Naročila bi rada. Evo mene, kaj bo te? Jaz bi nek sok. Sok, ni panika? Ne. Dve viljamake nama dej, brez leda. Kak sok? Zdaj si moški, navadi se. Kapol brez soka? Uljamo, brez leta. Tak se govori. Saj druga je preteklost.
Dobro, bomo zrihtali. Kaj sem teo? Mislim, kje sem ostal? Gre se za to, da birokracija še nikoli ni bila ničesar kriva. Ljudje je namreč, to je krivica, kar se dogaja naokoli. Ljudje je njihova inkompetenca. To je krivo za to, menda počasnost, za nehitenje birokracije in njenih postopkov. Potem pa mi pridejo v pisarno v 7 zjutraj in me sprašujejo za stvari, ki sem jih pregledal 3 mesece nazaj. Jaz tudi ne vem vsega, pa imam dobro računaj v glavi, veš? Si bi nas radi umničili. Češ, birokrati tu, birokrati tam. Zdaj si tudi ti del tega. Upam, da se zavedaš. Jo, mislim, vse zavedam. Samo jaz nimam slabe izkušnje z ljudmi. Ha! Kako dolgo delaš za pisarni? Pa delam... Kako dolgo sem rekel? 2 tedna. 14 dni. 10 delovnih. Ja. 10 dni pa misliš, da si videl in slišal vse. Pa ne se hecat, povedz, no. To je šele začetek. Nevihta prihaja. Hotel sem sam reči, da so... Ljudje so bili ful prijazni. Mislim, če sem zdaj nazadnje, če sem kaj rabo, vedno, če sem imel kako vprašanje, sem šel gospe Marini v 3. nastropje, pa mi je vse razložilo. Vse, kar sem rabo vedeti. Mislim, kolektiv je res dober, vse izkušnje so take. Marini, ja. Sem bil tam samo 3-krat, pa nikoli več. Še 3-krat je bilo preveč. Zakaj? Kaj naj začnem sploh? To ja brez repa in glave, žensko, mislim. Sploh ne ve, kaj je to 17. odstavek k novem zakonu. Pa kaj ne jaz ni to razlagam. Ona je zato tam. Cel dan samo sedi pa pije kao, pa se nekaj hihita tam. Lepo te prosim. 20 leti že delam tu, pa ne se hecat, no. Še rodila se ni, ko sem že delal na terenu. Ni bilo treba 2-krat reči. Vi zdaj vi, ja, mladina. Bolj v pisarni, ko pa na terenu. Zdaj bo še do. To je šele začetek. Sam pravim, da vam dobre izkušnje. Izvolite. Hvala. Ti kaj pravi, ja. Bo že videl. Bo že še videl svoje. Zadeva je taka, da so to živali, ne pa ljudi. Zahrbtne živali. Ko mi žikneš enkrat preč, veš kaj pol? Ka? Je našo hrbet! Disciplinska! Predni se zavedaš, boš kako za vojne zločine, zdokaj si se enkrat zmotil pri enem zaračunavanju. V bistvu se je računalnik zmotil. Ampak pojasni ti to njim, profesionalcem, ki ne vejo, zakaj se zemlja vrti. Prvo je morata videti. Čaki, kaj ti mi hočeš povedati, še sploh nisi videl? Ne predstavlji si, da je on prvo, kar ta mala vide. Ja, le, halo. Zano sem bila izmenjena, tako. Izmenjena sem bila, da je pele sestra v bolnico. Spremlja porod, potem pa mi je sporoči, kak je moj potomc, kak je spole, višina, teža in podobne zadeve. O, kaka babanca. Ej, prava baba. Sebi sama, ker ve, da det itak neč ne zmore. Pač, zakaj da tmački, da žonglira krožnike, če bo itak se padlo pod les? Ne, pač, lej, zano smo se v bistvu to že izmenila pred parimi meseci, ne, ko smo prišli skup, a pa ko smo šli skup v stanovanje. Se ne vem, pač za ne par stvari se je šlo, no. In kako to deluje, hazarder? Lej, full easy. Zmenima se, kdo bo kuhal večerjo, kdo bo pospravljal stanovanje, kako vino pijemo vsak drugi četrtek, pa kdo je pila bolnico, če slučaj kdaj rodi. Ej, zanimivo. Ali pa rajš reči bolano. Tu sta se bar res najdla ta prava dva. No, kaze, a boš? Pa ja, bom izrihtal, ali? Halo, Kenarca, gdje nam jednu rundu tega, no? Ali pa dvije, da ne bom 2-krat naročoval. Promaš. Halo, kolega, tu igra muzika. Pa vidiš, da je spet slika brez ovog. Ej, što smo, gdje vasi? Ne rabit će co te uprati. Ne, ej, sve u redu, brz kakih uver, brz kakih zamjer, sve u redu. Ej, ne nam otavati, ne znam dokam. Halo. Ja. Ajmo, majster. Kaj pa je? Majster stavu, kje je slava starih sajtu? A kje?
Morda je to v kozarcu. Na podni. Ne boš da spiješ. Pa pogledaš, če res kaj tam. Ej. Racionalno. In? Nih je bo zihr tam. Sam še ne vem kak. Ne se bat, Jackson. Nič nam ne morijo. Nam staram sablam. Ja, ali so stricko bilo? Ne vem. Hvala. No, sem pogledaj si parček tam. Da si lastovki sreče. No, reč mi povej, a je veliko ljudi prišel poslušat. A predavanje? Prvo kot prvo, spoh ne vem, ki so njega najdli. Drugače pa, mogli so priti dijaki, ko so si izbrali izbirni predmet, imel je eno uro pa še malo, pole pa nekam šel. A ja, kam že? Kaj te jaz vem, pač mogo bi imeti 90 minut, samo očitno ni izdržal. Ja, očitno se mu je pa roka tresla. Lej, z vama je vedno ena in ista pesem. Lej, res se mi ne da zdaj o tem, ker imam itak dovolj za razmisli tudi brez vajnih komentarjev. Nama, lej, po mojem, tu ni kaj za razmisliti. Itak, da ni to si zaslužiš. Moraš. Lej, ni tako enostavno, pa se je veta. Pa kaj da ni, pa dej nasledi svojim sanjam ženska. Misliš, da on ne bi, če bi imel šanso? Ki je ni dobil, pa okej. Jaz sej, to je dober point. Ne, jaz tudi mislim, da tudi če bi jo dobil, da ne bi šel. Nekaj mi pravi, da bi on rajši ostal. Maja, ti si tako tele. Oh, pa kaj je s tebo, pa kaj ti vidiš na njemu? Kaj si kadarkoli videla na njemu? Jaz te ne štekam. Ej, a si ti napisala ono? Čekaj, a ja, ja, a veš, da on nekaj pripravljeno. A imaš slučajno co? Ja, mam ja. O čem mi dve spet? Itak sam. Pa ne bodi sramežljiva, pa mi povej. A veš, dobila je ono, da lahko recitira svojo poezijo med najboljšimi štirmi. A ja? Wow, čestitam in da imaš kak nastop? Ej, pač naslednji četrtek, ja. O, sam, to je še dolgo, ali? Ja. Sam, meni tej. Ja, ti boš najboljšem. Se bom potrudila še za tebe. Čakaj, te malo. Sam da zim najdem. Evo. Puh, toliko je tega. Ja. A to moraš eno prebrati ali več ali kak? Ej, ja, mislim samo eno, ne. Pač ja, rečeno je bilo eno, ne. Tista, ko bo pač najbolj izvirna, bo pa dobila glavno nagrado. Kako to pol publika določi ali telefonsko glasovanje? Ja, publika, ja. Evo, sam, ne vem, kak je. Pa dej, zrecitiri. Pa dej, ja, jaz bi telefonala čula. Dej, nek, pa nem to sredo stilne. Če nas je pet, ne. Pa tak se eno, pa tak veš, ka mislim, na, Maja, ti si preveri. Kaj pa jaz? Pa ti tak strokovno gledaš na to. Zdaj bom Maja ljubo prebrala, pa nam je ona poje. Tvoja bom, nalepljena na ovojnice pisem, ki jih piševa v jutrih, ko bucike zvest luknjajo prihajajoči dan. Tvoja bom, topel bip signala, ki ga ujameš, kadar se med nama podaljšajo ceste in njihove bele, prekinjene vezi. Tvoja bom, celinka, ki pride po vsaki pauzi, čeprav misliš, da nama je že zmanjkalo glasu. Pa dobro, a si res mogel priti v tema, ka? Ja pa ka, no. Če bi vedel, da gremo v operu, bi dal pa kaj drugega grb. Bom dal pa naslednjič kravatico pa to. Itak pa dobe ne vidi, ko je ful temno. Okay? No, dobro, vse me ne moti tako. No, vidiš, tega. Sama dobrota te, kot vedno. Ti se sam sprosti pa užijo, okej? Okej. Sam ki pa je kaj fulka? A še rabimo koga? Pa niti ne. O moje pesmi tiskane, po belem svetu bodo šle, po belem svetu bodo šle. Nekateri mož jih bo izbral in dragi svoji udar podal, in
dragi svoji dar podal. Ko tvoj v Ljubljano pride mož, tudi ti dobila ene boš. Tudi ti dobila ene boš. Rudeče usnje vezane in zlatom bodo rezane. In zlatom bodo rezane. Preberi, preberi vse, saj tebi so napisane, saj tebi so napisane. Preberi, preberi vse, saj tebi so napisane, saj tebi so napisane. Napisane, za tebi so napisane. Noč, grem jaz domov se spraviti. O, kolega, kako? Zdaj, servus, pa gre. Ista zgodba, čakam enega. Dobre novice, upam. Ja, bo za njega, ja. Dej, boš pil kaj? Pa ja, le, dej me eno tudi ribico še, no. Alo, kolega, imaš minuto? A novega imajo? Ja, na domešče, šefa ni. Italija, mutni poslovi. Ja, enega izmed teh njega bojo zajebali. Sem isti pol, ko ga bojo dobri, bo pizdarija. Sem ostali, ko bo pizdarija za njega, bo pizdarija za vse nas. Če bojo prišli sem, pa začeli vohat na okolo, stari, ena slaba beseda, pa se bojo piknali v nas. Sem to bo problem, če sploh pride do tega in ko pride do tega. Do tedaj teče vse gladko, vsi se smejimo, vsi smo srečni. Vse je okej. Pa ka, se bo zmigo oni. Dej ga rukni. Ha? Svašta. Ej, kolega! Kaj mu rekli, gospodje? Daj tu dve človeški ribici. Našemu kolegu tu pa nekaj močnega. Kaj štima? Kaj posebnega praznujete danes? Ma ne nič. Zadeva porihtana, ne slabo, neč dobro, vse normalno, vse poznaš. No, bomba, fajn čut. Kaj pa nakazali so? So, so. Fajn si porihtan. Ja, kaj pa si mislim. Evo ga, dve človeški. Koliko je? Čakaj, čakaj. Koliko je, sem te vprašal? 100! Halo, kaj pa se greš ti, a si ga čul? Ja pa dobro, dej, vmir se. Čas ti prvo rundo hiša, vmir se, no. Vse okej. To me je všeč. A vidiš, vse gre, če se potrudiš. Dej, pa še ti si na to če enega? Ej, halo, kenari ne pijejo. Enega pa že lahko, lej, čupam.
Metalc, zih režej. Raj ne bi... Ma toči si je rekel. Dobro, ajde, enega bom. Kaba, nazdravljava ne bi. Imamo še enega, ne, bomo nazdravljali. Na zdravje, za zdravje pa na to, da je prvo pumpanje za ston, a? Resno ste ubije, ej. En dan te bo še pobralo od resnosti, to ti povem. Polako. Hvala. Maksim. Morava se zmešati z njimi, veš. S kom? Slovenci. Zakaj? Ker mislim, da rabive dobre zgodbe. Recimo, si videla, si videl, zapraviš? Videl? Nekega Čeha pričanko. Ja. A zgleda srečen? Zgleda tih. No, ni srečen. Saj ni eden izmed njih, a ne? Mi dva sva. Sva? Sva! Na zdravje! Na zdravje. A, res, ali ka? Ja, načeloma. Mislim, ne bi zdaj v nekih konkretnih primerih, se veš govori se o zaupnih podatkih. Ja, ja, itak se. Mislim, sem jaz baš mislila, da si ti to pač kak profesionalni šport. Ne. Sem se pa včasih profesionalno ukvarjal s tenisom. Ja, s tenisom. Aha. Eno, pol pa verjetno kaka poškodba. Ja, vse to je še legitimno vprašilo. Ma ja, no, itak, le. Ja. Kaj pa zdaj, mislim, kot športni psiholog, a to, ne vem, če kažem še in tiste packe tam športnikom, pa... Dor ne te prepozna soseda z motorno žago, je pa kaj narobe z njima. Ne, mislim, le, enostavno pomaga, ne. Mislim, ljudje imajo te probleme zatlačene v njihovih glavah in pač pravim to rešiti, enostavno. No, se to je res. Ne. Kaj pa ti, Sonja? Jaz, jaz pa... A veš, jaz sem malo zajebala, no. Mislim... Na kak način? Zdaj delam, zato ko prej sem pa študirala medicino. Koliko pa... ti še pa ostalo? Do konca, mislim. Dve leti. Že delam na tem. No, le, jaz sem prepričan, da boš dokončala. Mislim, saj zgledaš mi tako ženska, da doseže tisto, veš, kar si zada. Ja, mislim. Tak da, ne. Upam, hvala. Ja. Torej, še pa nas sem enega, ali te sem že navlečal? Ja, v bistvu bi še eno. Okay. Bom tako nazaj. Okay. Čovječ, kad je bilo tak, puno teh pizdarij je bilo. Verjemi, vse bo še doživo enkrat tole. Čeprav, eni ni namenjeno, veš. Eni, to so neke čudne oblike, veš. Neke razno razne forme. Ne pa tako mi, zajedavci. Vse ne, da sem zdaj jaz kaj posebnega ali pa kaj, a? Ampak tak pa če eno, tak je menda, no. Tak sem prebral zanč na tismo forumu, ko sem gledal slike. Zanimivo. Jaz tebi tu govorim o zelo pomembnih rečeh. Se zavejaš ti, kaj jaz tebi pravim? Vse se, itak, itak se. To se tiče na vseh. Ker ko bojo prišli, pa naredili pizdarijo. Zapotičilo nas vseh, zdobiš. Zapotičilo tudi tebe v tvoji mali pisarni. Tam ti tudi gospodična minka ali karkoli že ne bo mogla pomagati, zdobiš. Jasno. Kot beli dan. Bom pogledal malo na internetu. Ja, na internetih malo pogoglaj, no. Vse boš videl, vse je. Slike, video, ni da ni, no. Kaj pa... Kaj pa žena pravi na vaše navdušenje? Kaj da ona ve? Tak samo... Samo jamera nekaj. Tak ne ve, za kaj se gre. Kaj pa troke? Troke imate? Kaj da se nima? Še emšo? Ne, mislim, sem prašam.
tako me zanima, ko recimo z moje punce, nijama še neče, ne. Razmišljamo, da ko, da ko bo malo bolj varno, da, da si bomo ustvarjali skupno življenje, prvo stanovanje, pol družino. Ja, bolj varno, ja. Če bi zdaj včeraj bilo prevozno, kaj vojska, vojska za vse, tako je to. Mislim, tako no, pač, pa sem pravim. A jaz ti pravim, koliko je? Basta! Pika. Mislim, da... Počas bom šel. Punci sem sem rekel, da, da, da sem najne pijače šel po službi. Praktikum. Ni to še služba. Drugo, drugo, pa sem vri. Dobro, mislim. Verjetno lahko sporočilo napišem. A vi ste, vi ste tu nekaj blizu doma, ali? 300 metrov. Sem hodim, zdaj po novem. Mal premoderno mi je bilo začetka, ampak... Mi je bilo všeč. Ni preč ljudi. Rad kaj preberem, ali pa kaj razmislim. Si, si mislim, ja. Vse, v bistvu, mer je tako fajno. Ni, ni kaj za reči. Bila me bo. A bi lahko priš tak se, če spet me predlogam? Ja, tam me bo tako že dala. Je pač prava mama, ali... Ej, če spet minut bo tak se, te čakal, tak da. Hvala. Tako, če gremo mi, pač drugam, brez njega. Lahko, ja. Ja, kulej, ti imaš taksi čez pet, kaj so že... A ja, minut, mi bo pa še malo kulo šle. A boš vrediš, tu so. Ja, taksi, pet minut. Pred lokalom. Pred lokalom. Ok, kapiš. Te pa gremo mi, no. Ti pa pozdravi. Čekaj, spet meni. Pozdravi tvoje dve, ali? Bom, hvala. Bom. Pa, MMS-aj. Pa slikaj. Razumem, general. Bom. Itak ne moramo biti si popolni, a ne? Kaj? Kaj? Mislim, to... A bilo kaj to glih, to glih od tebe, mislim... Ja? Znač, vidi me, da se nimaš za neki več. Mislim, imaš smisel za humor, si pametna, mislim... No, le bi še naštevo. No, se ti kar naštevi, jaz imam čas. Ok. Pazi. Hej, baby. Najbolje, no? Kava? Ja, ko si padla z nebe. Okej, bravo, ne, sem te Tomač pa res med slabšimi. E, čakaj, to je umetnost, ne? Okay, to umetnost? Je, ja, to je umetnost. Upam, da nekaj na svetu, tu viher ne. Fanta, kot tudi me zadeva precej delikatno. Kako vama lahko pomagam? Ne se ne da pomagati. Tega je konc.
Tako da pa tudi ni. Vsega. Vsega sem rekel. In ja, je tako hudo, ja. Dobro. Rečete, kar hočete. Rečem, kar hočete. A se poznamo? Zdaj se? Na splošno, mislim. Na splošno smo se zdaj spoznali. Ali bi ti rad kaj več od mene? Kaj bolj intimnega? Če te prav razumem, bi ti rad od mene nekaj vročega. Kar še nisi doživel z nekom do zdaj. Ha? Pa kaj bi, kaj jaz gledam tako, ha? Kaj bi mi znal, če bi me? Moj glas? Sploh ne govorim o tem, kaj ti je. Sem vprašal, sem da... Ne. Nič nisi vprašal. Čutil si vibracije. Moja energija vse povsod. Čutil si jo, veš? In všeč ti je bilo. Daj se meni bi tudi bilo. Se mi je, če sem iskren. V tem trenutku. Celo vem, čem razmišljaš. Bolno je, stari. Bolno človek si. Mentalno, psihično, prizadet, stari. Kdo bi te rad zajce odrezal šesa in jih nosil za pusta? Je to malo preveč. A si normalno, ti v čem nabijaš? Zakaj te je vendar sram? Se te prej ne bo sram, ko si o tem razmišljal? O čem, pizda? Stari! Videl sem kri. Ogromno za zajca. A si o tem razmišljal, ko si odpolnil, ne vem, 4-5 let? Znam dobrega psihijatra. O tem ne dvomim, nikakr ne. Dej poberi se, no. Meni deluje prav posrečno. Z nekaj mladi. Polni energije. Ja, sem mamilo pape, ki pa tudi nismo vsi, ali mislim... Nisem jaz tisti! Ki nosi zajče ušesa po stanovanju in se pretem naka premika. Dej, okay. Dej poberi se, ženo. Dobro. Da. Fanta. Adios! Rabbit kill. Zas. Povej. Želiš? Rabim neki nujno. Kdo ne rabi? Kaj točno rabiš? Škaj, rabim čike ene. Nujno mi da ene čike. Ne vem, če jih imamo. Kak? A ne delaš tu? Delam. Ja no, te pa daj mi ene. Ene čike, a jaz pogledam, ali kaj je za to? Ja pa... Ne, pa njih. Lej, jebi ga, njih. Ja reko, njih jebi ga. Čak, a ti mene jebeš? Vzem si tega. Na hran raka. Pa ubij se, če se je treba. Vseeno, življenje si mi rešil. In dušo ti bom dal. Duše ne rabim, lahko pa nekaj spijem, če se zastvara. Spila. Spila bova nekaj, če se nočeš moje duše. Okej. Okay. Okay. Nekaj močno ga povedal. Okej. Čuje se odlično. Kaj bo imaš? Nepoznano? Nekaj za akcijo. Da babe lep zgledajo. Še dobro, da jih nimam. Živi. Na hitro smrt. Zdaj grem pa pihni tega. Ajde. Čau. Čuj, ali poznaš ti? Kot naročeno? Ne vem, če te gledo naročeno, a se poznamo. Mislim, da sem danes se kar malo zmoto, ha? Napačno zastavljen paket. Okej. Jebi ga. Mamo, pa nekaj povem. Sledita vibracijam. Sledita Maurici. Pa me boste našli. Ali še bolje...
Jaz vajo. Alo, stari. A pet blit, kadit. Ne bo šel ven zdaj menda, ne? Genij. Fucking genij si. Vem. Hej. Moje ime je Janez. Ej, gospod Mladić, Mladenić, kot si sad, ne kot si sad. Mlad, fant, mlad. A te motim, rad bi slišal tvojo zgodbo od tvojega življenja. Če je sto prost? Če je sto prost? Če je sto prost? Vprašanje, ne. Lahko se usedeš zraven ego ena ali pa ego dva. Sam pazi, ko sta ful polna. Ega na ego tripo. Mislim, da nisem dobro razumel. Ja, le, usedi se, se sedi se, karkoli, sem ne primiki se. Okay. Hvala. In? Si ti utrujen, Nik? Ne, nikoli bolj budem. Stvari vidim čist jasno. In tej se je za mene vse to začel, a veš. Hotel sem potetiti imenitni učitelj nemščine. Vse, ko sem si ga predstavljal, imenitni primerek človeške rase in tak naprej. In to je bil za mene projekt enormne obsežnosti. Kaj me je prišlo vmes? Kaj pa ne? Frucovje! Prokleto frucovje! Tako sem bil malo starejši, sem pa mislil, da se lahko cvcaj deva in norca z mene. Ma ja, in kaj se je zgodilo? Južnjak. On je vedno nosil na tekače, pa vedno je prišel v trenerki. In vsi so se mu smejali. Vsi. In enkrat, ko ga je ena baraba tek dolgo buzeriral, da je vzel tisti svoj na tekač in mu ga zabrisil direktno v glavo. To je bil najbolj svetodan prakse ever. Kaj bo potem? Izključili so ga. Čeprav je še zdaj govorim, da bi mu treba dati Nobelovo nagrado, za kar je naredil. Res da. Vsa čast in slava dodmo tipu iz Sarajeva. Amen, amen. Štima, dobra duša si, res. Kaj sem ugal? Pa drugač? Ma, tek veš, kak je. Guramo iz meseca v mesec, z dneva v dan. Pa pride, kak pride. Nisem velik zastopal, ampak... Ja. Veš kaj, mislil sem iti na cigarete, v lift. Pa en še noter kadi, pa... Greš zraven. Ma jo, pa bi. No, gremo pa enega pihniti, ne? Gremo. O, legendo! Vidim, da si priprlo generala Maxa! Sem. Fara cajga pa ne. Rabim, stari. Tek veš, stari. Imam jaz nekaj boljšega, res domače, samo. Pa se da ovohalo, kaj? Stari, sploh ni panike. Če kdo pride, pač gremo gor, vsi smo fucking glifo. Max. Reci, reci. Ej, pri kolikih si začnil kadit? Ma to, v vrtcu so me prvič dobro. V vrtcu so ga prvič dobro. A viš, kaj sem dobil za kaz? Da sem brez misle mogel rizbice rizati. Stopam čez liste v deželo kapel, zdaj poznam roke, ki me rišejo, a ne po imenu, le po dotikih vode in padanju tankih glas, ki sebi
visoko nad hribi prepletajo z vetrom, meglo in oblaki. Kaj na dobrega? Še dvakrat isto, prosim. Nenako. Kaj? Reče se enako, ne isto. Srečaš dva rumena avtija, ki sta enaka, ne ista. Predvidevam, da ne boš zbruhu pijače in jo še enkrat spil. Se reče. Enako. Ne uganem. Vsemogočna, omnipotentna sila. Kaj? Ženska te čaka za ogalo. A ja, neka punca. Ni moja, sem je porežen sveda. In? Upam, da ne zadnjiš. Pa te ma. Pa te ma, v svojih lovkah. Ne povej, imaš rad morsko hrano? Kaj ima to veze? Kolega, tam te čaka ena obilna kobotnica. Jelej. Je že prav tako je. V bistvu zgleda kar pametno, ne? Zdaj dela, da bo lahko študirala. Koliko žensk ti v bistvu poznaš, da delajo fizično? Ja sej, to ti hočem povedeti. Kek lepih žensk ti poznaš, da delajo to, kar ti je ona na tebe zgodi? Jo. No, vidiš, znam jaz njo. Poznaš jo? Znam njo, ja. Njo? Ja, pa vse ostale, vse so vse iste. Okej. Okay. Predvidevam, da ti je natvezva vse v tem, kako ona ne hodi na zmenke, ki je to vse... Prvo si prvič probal prek interneta. Ja, pa ta tralalalalala, mislim. Zakaj bi lagala? Zakaj pa ne bi? Aj, to aj mogoče poznaš. Ja, se ne rabim, v bistvu je pričudovita. Še več kot to. O, ja, seveda, ko pa ona s čopičo riše idealno sliko sebe v tvoji glavici. Oprosti, ampak pretiravaš. A veš kaj, jaz se ne bi pustil več čakati. Lej, prejšnji teden je va isto to pač z drugimi. Ona? Ja, ona. Tu. Z drugimi. Lej, vrni se nazaj k svoji črni vdovi. Pa je šel še en za svobodo. Ej, nekaj mi povej. Ha. V kateri je bilo bučalo cele cajt? Pojma nimam. Jo, v kateri dekline? Kaj si ti kak ruski špijon, ha? No, res me pitam, ker ima zanimo. Ne vem, ne poznam. Kak, če se da kako jo poznaš? Ne vem, pa se je vse, da niso vse iste. Kje je končni fazi razlika? Ata! Hm? Ata! Aton, to je vaš sin. O, pizda. Jaz sem. Jaz sem teo. Kaj dej ti tu? Povolim. Šo je še konc? Analoga narejena? Pomagaj, šo leč dolgo konc. Do tebe ga vraža. Dej, mama rekla, da menem spet po tebe je, tak da prid pa gre, no. Prida, baba, dobra. Skos nekaj laja, no. To ne bom šele. Spet bojo pa da vidne. Dej, spi, pa grej, makar men se res ne ljubi cel večer spet ostati. Naroči se nekaj, kaj te? Kak, spet, ka, stari pogosto cukne. Ma že. Ko pa že? Se nisem naučil nekih manjer. Reči se, ne vem, gospod. Že. Pa ja, dej, spi, grejma. Viš tega pubeca tu? Tega pubeca mi je zdaj čist pravega uradnega naredil. Srce na pravem mesto. Grem grem penzijo, ga poštimo v nulo. Kurica v delo. To je prihodnost, znači. To. Hvala, hvala. Sam ni treba praviti. Pa še kak je treba? Ti zluhiš, ne? Še sreča lovaš mene. A ne, si ne? Ja, dej, spi, grema. Pa si ta mali, ima prav. Dej, grem.
Alak spije že do konca, pa grema. Skoč, čistim, čista malo, eh. Skoč, nekdo priganja, pa ne, pa to ne bo še ne, no. Pa seba, a gremo. Jaz bi sem plačal, pa, pa je tek to. Posti, posti! Ne, no, pač, ješ kik sma spija, no. Posti, ti jo želaj, daj še dosti pretrpo. Tak nismo zadnjič tudi več. Zdravo, jaz bi pa plačal. Pa ti rad? Plačal bi, kar sta ona zatam ne mejo. Pa ni, kaj? Ej, to je novi šef, stari, to je novi šef. Stari, poglej, kak ima belo naročno, no. Šef je, stari, da je malo vse. Kaj? Šef, še nekaj spil. Pa ne, ne bi, vlad, šef, no teba sok. Se to je sok. Aha, dobro. Resnično. Te, enga. Tuba, pa ni to sok. De. Tri še pa ne oš več, tako kaj. Življenje, veš. Življenje je to. Tak je v življenji, zaužiga. A bi lahko plačal, kar sta ona dati imela pri njim? Ni, ne bomo računali, pač bomo na nas dali, pač pišemo. Aha, dobro, hvala. Eno. Co je to? Do piče. Prosim. Kaj? Jo slišiš, da sam kibo bi naj bilo. Kaj resan ali kaj? Dobro prijam takoj. Ja, adio. Problem? Pa ja, tu ima problemi z načakinjo. Dečko bi jo mogel paskometi, samo prokleta pijandura misli, ko bo njo za domov prišla, ker on će iti pit. Ej, še teko ni sposoben, ko bi malo eno vilo paskomeja, ej, eno vilo. Še dobro, ko sem nije zadovoljena na kakšne štrike. Ni problem. Ej, da sva nego dosta ljudi bi imela pasko, ta cajt bo stilno. Ej, resno. Ej, ti bo si zlote. Ej, te pa takoj pride nazaj, pa potli dobiš eno pivo. Aho. Hvala te. Aj, kaj narove? Na, zakaj? Pač, vse se ne poznamaš neki dolgo, sam imam feeling, ko da je neki. Ja. Vse raz. Ne poznamo se sploh. Ja? Pa si zaradi tega smo tu, a ne? Ja, se to je bil moj namen, sem, ne vem. A ja? A si nis kaj tako ja rekla? Ne. Perfektno si. To je to. To je to? Ja. Perfektno si mi to je to. Mislim, ja. Ki pa je zdaj oni del, ko je grozni, mal... Ja, lej, nisem pričakal tega. Da sem ma krtek ujela. Enostavno. Ha. Pa se jaz tudi nisem pričakovala tega, sem pač... Ne vem. Itak je kula, ne, da smo pač tu, pa... To smo se pač videla, pa mislim... Ne vem, pač... Ne vem, če me razumeš, kaj hočem povedati, sem pač... Ne vem, če ne razumem, kaj narobe. Jaz sem pričakovala eno za 30 kg preveč, da bi plačal tisto svojo čokoladno torto. A naj, ni važno, bi žarevala svojo notranjo ali zunanjo lepoto. Isto z inteligenco, naj, spok ni važno. Na konc konca bi jaz plačal tisti račun, pa bi šel, veš. Nisem pa počekal tega, da se... Pa česa, mislim. Ja, tega, ne. Da se ma ujela, kaj tako. 1, 2, 3. Ha. Okej. Se jaz tudi nisem pričakovala, sem jo... Lej, ne počutim se realno in spoh nekaj ti te ne to razložim. Ja, mogoče bi se pa vse potrudil. Ja, lej, mogoče pa nisem pripravljen na vse to, okej? Okej. Mogoče ne boš, da grem. Mogoče pa res, ja. Tam poklical, okej? Okay? Jaz sem modistem, jaz sem pozabil nekaj imeti. Mislim, a zdi... Kaj, zdaj boš res dejansko kršil, ali kaj, vas po nisi... Daj, oprosti, pozabil sem nekaj, ampak te pokličem, okej? Okay?
A, ker brez cifre, ali kaj? Fajn, res je super fajn. To je lepa res. Vse sem na to, kar sem pričakovala. Kjenarca! Alo. Ja. Kam? Ne, ne sprašujej. Mislim... Spimo reč nekaj, no. Kje je pa sploh ona? Kjenarca. Veš ka? Mal preveč reče si, da bi te napojil z alkoholom. To ni dobro za zaprte Adej, prostore. Ne bluziš še ti zdaj tule, no. Pa le kak si. Ja, kak? Ja... Frizura stoji. Sem preveril. Ja, mar si kaj druge, pa ni na svoje mesto, ne? Ja, vidite. Če že govorimo o stvarih, kako stojijo v prostori... Ja, dejansko me zanima, kje je kelnarca, ne, že cel večer. Mene zanima... Kje je pa tisti, dober dan, a si ti moja ljubezen celega življenja, boš moj smuk, smuk, smuk. Kaj? Mislim, preš, prosim, pozabi na tisto, ker je bilo, ne, pač pozabi. Sploh nič ti nisem rekla o tem, okej? Okay? Pusika, a grema? Jaz te čakam. Pa obljubim, da če gre zra mene, pa poslušaš moje nabijanje v moških, sem ti eno slugodožna. Na grema nekam drugam. Ponudba je kar dobra. Obojem. Pridi, no. Čakam. Diplomat. V redu, no. Ne bo. Sem še prej na WC skočil. Pa dobro, no, ne ti caplaže cel večer tja do WC-ja pa nazaj. Tip. Mehur me pika. V redu, le. Idi. A hitro, prosim. Ko sem žena. Mislim, da z njim nekaj ni v redu. A da, ne? Misliš? Naj vam tekne. Kaba, se greš ti? Ti punčka, pa vidim, da ti ne gre najboljše. Kaba, ti, kaba se greš, ti pička, ti materna! Ej, ej, vrede! Adio, on ima stop dan. On je slab. A ste vda prišla na audicijo? Za film. Audicija je? Ja, dance. Audicija za film Dans. USB. In ti, ki bi? Igrala. Dobar dan. Spoznala režiserja. Ti, glumac, si drugi na vrsti. Vidim, bate. Vidim, bate. Ha? Bolite. Čutim te. Kaj vidiš? Kaj vidim? Znaš, kaj vidiš? A vidiš? A vidiš? Ej, pardon. Stari v redu je. Cool! Cool, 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 cool. Cool. Ker mej ta tajno proslav še naprej. No. Ko mi dnar daješ? Ko mi dnar daješ? Še več dnara. Nije ga, primi, pa mi ga pomagi unest. Če ne bo, se vsem še kaj dan zgodilo. Razumem. Herkules! Konc da vam za danc. Jaz sem svoje zaslužil. Ej, a moti ma? Lega, je pa krma bolj zaposlen, ha? Ja. Halo! Hopla. Kaj, strežem kje, ali želite? Ne, račun bo kar dost druga, si bomo že dobro. Ja, bomo že. Je plačeno. Ka? Pa dej, a si ti, ali ka? Ne. Pa dej, če sem ti rekla, da vam danes jaz, ti si že danč, tako ješ, ne moramo tako. Če prisežem, no, a nam se lagava zaradi takih banalnih storij. Plačeno je, plačeno je. Ja, kdo je pa plačal? Šef časti danes, tako da ni panike. A ti sploh delaš tu? Ja,
Ne vidiš, da sem za šankom. Ne, mislim, a si zaposlen. Delovne razmere, če imaš to, da se vršuje. Mam. Hipotetično. Hipotetično? Ja, hipotetično, ja. No, glavno je, plačano je, ali? Plačano je, ja, tako da ne vem kaj. Še kje postrežem, ali... Ne, nagrijemo me se ljubeč. Okej, okay. Adio. Zabi ta hrir in obljube padajočih dreves, pozabi ta hrir, ti aj na ne. Demokracijo lahko nosi žep. Opa, dohi. Daki! Hej! Daki! Sabla, stara! Ej, stari, glizaj mi ti da roko, zamislim, da na mama ona ne primene kaj. Ampak kakorkoli, bom to mora pa dol jaz med nujno stvar. Nujno! Ti... A veš, kdaj sem jaz tebi na zadnji video? Ja, vem! 10 sekund nazaj! Ne. Ej, Daki! Meni se že tek zdi. No, ben več me ne kliče Daki, no. Pa to sem ti že povedal, ko sva se prvič srečala. Ja, Daki, daj no, pusti imenu naj zori. Predvsem pa da do zori. Ali, pred da mi z mislim izbežiš. Da ne pozno, prepozno. Na zadnje sva se srečala pred šolo. Jaz sem priš, ti si pa šel. Stalna praksa. Ja, zdaj smo pa jaz sošolca, Madonna. Ja, vse to je problem. Filigrano, Daki, filigrano, priznam. Poklicite deformacija. Oba, kaj pa to? Daj sem. Oba je to? Moje je, pusti to, pozabi. Ej, to je pa droga. Aaaa, zdaj no, Daki. Ne, droga ima tudi ime. Droga je čist preveč splošen pojem. Vse kaj? A ti se drogiraš? Aj, ne, no, se ne poznaš. Pijan sem bil zadnjič, pa mi neka mulerija spet to potaknila. A jo? Ja. Ej, pa dejma se ne obada z malenkosti. Po dolgem cajtu se spet vidjava, dejmo eno za staro slavo, krok po šanku. Ha, all around, ha? To, za staro slavo. Za staro slavo. Zakaj? Maliter vsak na koncu dno. Zakaj bi jaz siromak prerašal to? En liter naj bo kot je. Se pravičilo za mojega prijatelja. Ne, da njega je malo preveč popil. Einstein, mislim, da je bilo boljši, bi se ti malo svežim zrakom šel ven pogovoriti, ha? Ta staro kon dobro vleče skozi puščavo 3 dni. A si vredno ti? Omedlel bo, saj ko pa vsi francoski vojski, vojaki med vojno. Si very nice. Ja, Angelija, znam se jo, si ti. Ja, let's go for some fresh air. Okej. Sonica, ej, pa menda nisi to pozabaj iz maturanca, ha? Pa kje si ti njega našel, pa ravno dan, tako da še ni dovolj, ne vem, pa glihon. Kje imamo kako skrito kamero, a ne, ker to je pa že malo too much. Sonja, lej, naj je pač ta magični trenutek združil v lokalu, a ne? Ma dej, si no. Dej, povej.
Užla sta pa tako bi sosedove otroke ven spustil, da se naučijo par kletvic. Alo, Sonica, ne, Sonica. To niso kletvice. Niso kletvice, ne, se to niso kletvice, to je metafora, ne? Bluzenje je, mislim, tvoje kletvice so bluzenje v moje metafori, razumeš? Alo, tudi, a ja verjetno bi mogla reči prosto zidarstvo, ne, da bi ti zastopil. Ne vemo mi smrtniki vsega. Alo, pa dej, Sonja, dej se malo skoleri, no. Alo, Kenar, dej malo viskija tu, no. Ja, pa nismo rekla, da imaš neki sviški. Sonja, pa dej, no, pa ravno smo se srečali, alo, Sonica. Seveda, ja, pač ne smemo prekiniti tega zdaj med nami, ne, kar je nastalo. Ja, ne smemo prekinati tega magičnega dogodka, ja. Duh. Magični dogodek, ja. Sonica. Na zdrave. Na zdrave. Ja. A, ne. Hop. Antje in dekle. Na zdravljenje. Na zdravljenje! Opa! Skrej. V glavnem. Here's what, Lloyd. You slipped me a bottle of bourbon, a glass, and some ice. Bravo, bravo! To je pa res še bolj primerno, da citiraš iz filma, kjer se alkoholik oblede, ker ne dobi svojega kozarca, viski. Sonja, bravo. Tudi film, ko ga omenjaš, a? Je. Tudi film ima tudi ime? Ja, vem ja. Shining. Ne! The Shining! Ja, dobro, The Shining. Film je odličen, pa Kubrick je legenda! A zdaj razumeš? A si predstavljaš, da so eni tipi to prevedli kot Shining-anje? Pa dobro, no, to sploh, kjer... Pa to sploh ni bilo takrat pri nas v kino. Pimo. Nekaj mi povej. Tebi je vseeno film ali knjiga? Pač sprašujem te, kaj je boljš knjiga ali film? Mirno, pijača, dahi, go, dahi. Oooo, multiligualen direktor sveta, dahi! Srečo enega tipa to prišanko, ki je rekel, da on išče idealno ljubezen po gostilna, ker se bo srečal z eno lepotico, si z njo ustvaril življenje in oh, in sploh bo ta srečo žije do konca svojega življenja. Samar, kako je pa zgledal? Tako en botl, pizda. To ustreza še pa mojemu profilu človeka. In kaj sta mu dal polo rekla? Jaz sem mu dal same pozitivne mesele. Same pozitivne. Same pozitivne, ja, to je vrada čula. Daki? Gled, jaz sem mu pa v parih stavkih povedal, zakaj ni vredno pred ugostilno, pa si iskat partnere. To je na blef. Ej, Sonica, pa lej, poslušaj, pa to so vite idioti, ko misli, da imajo vse življenje, ko misli, da bi najdeli zveze, pa da bo vse propeklo ono tretje, ne? Pora tem, če bi se šel za tebe, Sonica, jaz bi govoril čist drugače, a veš kaj? Opa... Sonica, lej, vse se zgodi, ne? Ne, fuck, vi... K? Videl sta pa res idiota, ti... Budna, ne, upam, da bo ta prišla do tega spoznanja vsaj enkrat, preden da bo prepozno. Ne zgodi se. Ti si pa tekaj tek idiot, pa upam, da bo... Ne, si maja, pa ti to že spoznala, ne, ker s tako osebnostjo te pa itak ne more čakati kaj drugega. No, Sonja, no, pa... Tam ga imate, vsej svoji lepoti. Hvala, gospodična, hvala. Izredno lepo. Ne, nikaj. Prosti, še enkrat. Ne, sej. Tak je kul. Ljubim vas. Hvala. Halo, kolega. Sem hodi. Ura tik-taka. Ni še bo nakazila.
Ja bo za tebe dal čim prej. Naslednji teden bo v redu. Da, nes. Se ga bom zriti potem, no? Sem še enkrat ti bom pojedel. Ne mislim se ponavljati. V redu. Hvala. Ja. V redu. Dahi, halo, grema, fuck, kak si de. Kaj pa je? Ja, grema, no, dovolj je. Kam pa, ali ne zviš, ono si pa. Kam bi? Ne, gre, neč pet minut, ne, prosim, niti minuto več. Pet minut. Ano bom poklicala, res da, zelo bom poklicala, pa ni se ona s tabo ukvarja. Direkt iz bolnice, pridire, sprej. Ne mi groziti s holokastom. Ja, no, še za to pa pridi, pa gremo. Kaj je pa ura? Ne vem, kak je ura, važno, kak je ura, dolje je ura. In tako si mi ne vse živce, pridi, sprej se. Ja, no. Me jaz poklica taksi. Ja, tak nared, ja. Ne boš itak najboljš. Ču pa te je tipej. Po moja je rešil na vece. Ja. Pizda. Ko? 32 neugranih klic. Fuck. Kaj? Ko bo zdaj? Aj, koncete ali kaj misli? Dole te je tokrat klicu. Čekaj, da pogledam. Anjina sestra. Ja? Doba drug. Doba drug. Misliš, da kaj je bilo, ali kaj? Ona skos neki pizdi, skos. Ja, pa tip ni vredo za tebe, pa bla bla bla, bla bla bla. Ja, vem, sem že. Di ti reš to nazaj poklično. Škaj? Što je velik. Jaz poklic za taksi. Tak nared, ja. Selektorja poklič, ali? Ja, selektorja bo pa še taksi. Ali? Ja. A ne? Ja. Selektor, taksi, ja. Tak. Dobro. Ja, Ana, ja? Ne, ne, ti. A lahko prosim, počasi, pa še enkrat poveš. Ja, zdaj pa brez zakvancije, ker to pa res ne več smešno, ali? Lej, halo. Povej, počala si, povej. Ja? Ne. Nijela, ne. Ja? Ja. Ja, v redu. Kaj je prosi to? Kaj je s tabo človek? Ko pa je? Sonja. Telefon sem ugasno. Telefon sem ugasno. Se ne, kaj če si telefon ugasno? Ne, telefon sem ugasno. Čuki, dahi, ne, pa kaj zdaj, no pa dela, lahko nehaš, li kak si, poglej se. Ne, telefon sem ugasno, Sonja, telefon sem ugasno. Ja pa dobro, no, si me pač telefonu kažem, kaj je zdaj, mislim, kaj je s tabo, kaj se s tabo dogaja, mi lahko poveš. A mi lahko poveš, ker... Ana. Ja, Ana je v bolnici, kaj zdaj, sem sebal... Ne, kaj ne? Ana je... S
stari fac, pa ce trășiș me de ala cu veșca. Aia, umărla! Astimal nor. Mi se încaz de guriș, ala neha, și pianții, pa o să se cupă la când. Ați bere și pa mi povești cai na robe, stari le cac, si pa cac. A, da, e umărla. Umărla e. Vokoci ti ne zasinči, puša prostor za tu. Vokoci ti ljubuje nadaljavo, ko mi gljali ste na plašču svoje... Živjo, a tu se uredo? Ja, pač, ja. Ej, a mi poveš prosim, kje je selektor? Hitro. Ne vem, a ja, ne vem, pač verjetno je šut. Ne vem, ne dam na WC-ju mogoč. O moje pesmi tiskane, po bielem svetu podošle, po bielem svetu podošle. Ni svetlobe brez tiste večne teme, niti ni tistega začetka brez njegovega neizbežnega konca. Kje se torej lahko nadaljuje obljubljen nov dan, ko pa je pred nami le groza prepada, ki veličastno zre v nas? Moralo bo držati. Vse zgodbe se nekje končajo, čeprav bi bilo bolje, če se nekatere ne bi. A kdo si že upa reči, da je bil tisti, ki naivno pravi, da se na koncu menda prav vse konča z nasmehom na obrazu, samo zaradi tega, ker bi tako moralo biti? Polja